Živjo, čau. In en prečudovit pozdrav tokrat iz Gorenjske. Begunjah sva, ne? Ja, begunje na Gorenjskem. Ja. V moji družbi pa naš prečudovit voditelj in pa tudi pevec Tomaš Rot. Ja, živjo, hvala za povabilo že zdaj. Ne veš, kaj te še čaka? Ne, mogoče pol nem tako hvaleš temu povabilu. Sej bom. Ampak bo lepo bo. A bova povedala? Ja, greva na Smokuški vrh, na 1122, to mogoče me res že malo skrbi, ampak sej bova zmogla, ne? Bova. Mislim, jaz zase bil sprašujem. V bistvu se parkira tukaj zraven tele gostilne Avsenik, kjer je tudi muzej, parkirišče je veliko tukaj in tam. V bistvu pa že vidva, kam morava iti, tako da sam čest, ja. Gor. Uro pa pol. Najprej do Svetega Petra, ki se ga živi, pol do Sankaške koče, pa še više do Smokuškega vrha. To bo šla sama ali moram s tabo? Ja, ne, skupaj smo v dobrem okay, in v slabem. Prav, v dobrem. Okay. Prav nekaj moram povedati, kaj sem opazila, da je značilno za to občino. A veš kaj? Ne. Da imajo tako v nulo zrihtane vrtove. Sam to je pa res, vidim že tamle na začetku, pa tlele. Vse kokošeno, ful rožic. Ful lepo, res je lepo. Kako je tale Tomaš zašponal? To je sam začetek, veš pa vprašanje, kaj bo pa. To so te vzbalerske kondicije. Ne vem, če bo čisto to, no, ampak upajva bo na koncu o tem pogovarjala. Ja, mislim. Jaz sem dejansko slišala, da si ti včasih treniral tako profi nogomet in da si si celo želel postati vzbaler. A je res? Vse je res. Ja, želel postati. Sej, načeloma sem tudi bil do tam 18. leta recimo. Ja. Potem pa ja, sem se odločil raj za glasbo. No, tako. Jaz sem bila v bistvu prepričana, da si si pol pa nekaj zvil in pol je bilo fertik. Ma ne, sej poškodbe so sestavni del športa, to ni nič tazga, tudi je bilo vmes, ampak nič posebnega. Enostavno, ne vem, ni me več toliko pritegnil, mogoče tudi zato, ker smo imeli res ekstra, kar veliko treningov. No, sej to je bil pa torej nek pokazatelj, da ni to zame. Sej, a ne, kot glasbenik imaš pa tudi ful velik treningov, ampak ne tako športnih, ampak vokalnih pa inštrumentalnih. Ja, to pa ja. Pač vaje so sestavni del vsazga benda, ansambla, skupine. Ja. Tako da, in seveda posameznika, tako da teh je pa tudi kar velik, res je, ja. Nisva pa sploh še povedala, ne, kakšen ansambl imaš, ti imaš ansambl Tomaža Rota. To, res je. Res je, petčlanski ansambl, že kar v 14. leto rinemo. Wow. Tako da nekaj časa pa že špilamo. To je res, ampak recimo si pa poleg tega, da imaš ansambl, tudi voditelj na Veseljaku. Tako je, res je. Kako si pa tukaj zraven prišel? Zgodba je zanimiva, v bistvu. Preko ansambla pravzaprav, ker smo igrali za radio Veseljak še takrat, na nekem sejmu. In preko tega intervjuja, običajno sem jaz tisti, ki govori, logično, ne, sem dobil neko povabilo strani Ajde, ti bi pa lahko dej vodu, ne, naš Ajde Mlakar, ne. A res? Jaz tako čak imal, kako to misliš, ne me hecat, ne, in tako naprej. In tem hecu smo se tudi rešli takrat tam. Potem pa čez teden, dva dobim najprej klic Janje, naše odgovorne urednice. Če bi jaz prišel kaj pogledati na radio, ne, in se tako, ja, načeloma lahko, zakaj pa, ne. Ja, pa zanj si bil kar tako dosti všečen, pa bi mi proval, če te kaj zanima to, ne. Aha. Ampak priznam, da takrat nisem čisto točno vedel, ali bi bilo to zame, ali ne, ker o tem prej nisem nikoli razmišljal prav tako resno. Tako da, ampak zakaj pa ne, sem rekel, izziv je izziv, lo, grem pač pogledati, provat, da vidimo, kaj bo in sem in šel. Bilo. In je bilo potem, če sem čas. Wow. Ti moram prav popihati malo na dušo. Ok, skrbi me. Ne, točno ne. A veš, kaj so tvoji nadrejeni rekli o te, ki sem jih malo sprašvala? Ne vem, če moram zvedeti. Ja, da imaš tak zelo globok glas in da si tak potencial za naslednjega Boštjana Romiha. A to so rekli. Ja. Ha? To je zelo lep kompliment. Hvala lepa vsem tem nadrejenim, ki tako mislijo. Sem slišal že to parkrat, ampak kaj pa vem, če jaz vidim to podobnost. No, hvala, bom rekel in to je to.
tretje oddaje ne bo hotel noben več s tabo. Trkač ni tako strmo. A je lušten? Zelo, zelo. Več. Ja, tako, skos je, da se moraš odločiti, kaj polno enih takih malih stezicije, ne? Ja, res je. In tu zelo, imaš... drugač res lepo, ampak ne veva se odločiti, kam itne. Ja, sam, a ni tako zanimiv, da ti vedno ta komad pride v misli, kaj tako v življenju sta vedno, dve pa ti na koncu zbereš tisto, ki je ni, ne? Sam tukaj, prav? Ja, eno morfa. Lahuno, ki je ni tako med... Vmes, pogozdo, ja. Nebi. Peva nekaj, greva naravno no, tle gor. Ti rečeš to. Ja. Okay. Če se strinjaš. Ja, ja midva že hodva dol. Midva hodva dol, ampak mora več deleč gor. Falila sva pač, to ne, lahko poveva. Se mogoč ne, ampak jaz sem bolj navajena uneta druge poti in aha. Je tale tako malo neznana in se reka, da pejvo vse mogoče polni. No, to je tista. Kao, jaz sem ti dala navidezno izbiro, ne. In je ni te poti, ja vidite, ne. In je ni, ne. Gremo po drugi. Gremo po drugi. Zdaj greva po moje, greva tja. To je zdaj ta pot, ne? Ja, to je ta prava. Se jaz odločim. A veš, jaz sem naredila tudi napako, ne? Tle je markacija in aha. Tam je markacija, tam je pa ni, sam pot je. Jaz se nisem hvalil, da v hribe hodim. Ja, se vem, se vem. Tomaš ima pa poleg vseh obveznosti, tudi doma obveznosti, imaš dva otroka. Drži. In si bil pa tudi včasih vzgojitelj. Ja, tudi to je res. Ene dobri dve leti nazaj, ne? Tako, ja. Prej sem prišel na Veseljaka, sem bil tam v našem domačem kraju, v bistvu kot vzgojitelj, pomočnik. Aha. Tako da, ja, tudi tam je bilo zelo lepo, no. Da se v bistvu vas je kar veliko glasbenikov vzgojitlov, ne? Tozorn je bil tudi Jernej. Res je, ja. Pa se mi zdi, da kar manjkajo moški. Pa tudi učitelj kar dost. Se ti zdi? Ja, lepo. Prav moški vzgojitli. Pa drugače to dost, kad slišem, mm-hmm. Pa tudi že prej, no. Mislim, ja, mogoče malo bolj tako poklic, ki ga mogoče kdo narobe zastop. Si vzame tako, kot da to je pa sam za ženske, ampak pač ne vidim jaz tega tako, no, zato sem tudi bil tam. Ja. Vse se da prilagoditi tudi na moškega, mm-hmm. No, edino bleke, ne, no. Ja, ne, pa recimo tako, okej. Okay. Se zavedam, da je ful naporno delo v vrtcu. Kaj bi pa rekel tako, da ti je bilo nekaj najlepšega, kar si dobil od tega obdobja? Najlepšega? Ja. Na splošno to, a veš, k, pač od mlajšega do starejšega otroka, ki z njimi delaš, pa vidiš, da je nek napredek, uh-huh. Kakršenkoli že pač. Ti je fajn, da veš, da si v bistvu na nek način mu tudi ti pomagal ali ja. Pa mogoče ga celo kaj naučil. In tudi on ti je na nek način hvaležen za to. Ne? Uh-huh. To mislim, da je tako. Trenutno pa promoviraš novo pesem, ki ja, si jo naredil z Niko Svetlin. Ja, gre tako, za ja. Priredbo pesmi, a ne? Ljubezen mamina. Res je. Fleretova v bistvu pesem. Ja. Franca Flereta, kdor pač se ne spomni. Ampak, a veš, da nisem vedela drugač, da je Nika Svetlin njegova vnukinja. To sem zvedela pred 5 minutami. No, vidiš, skozi nekaj novega. Ja, v bistvu... Nekako s tem namenom smo šli tudi v to, ta projekt, recimo temu, ker smo rekli, mi bi radi nekaj posneli za mame, zdaj prav avtorskega v tem hipu nismo imeli, pa tudi sem rekel, nekaj na silo dela, to ponavadi ni. Ja. No in nekako je prišla ideja, kaj pa če bi mi ljubezen mamino od Franca Flereta in potem obenem, se veš, več glav, več zelja, ve, ja, ne? Ja. Smo prišli na idejo, da zakaj pa ne bi nikaj vprašali, ne? Jaz sem si pol včeraj šla poslušati obe pesmi. In, a veš, da mi je vaša priredba bolj všeč? Zaradi tega, ker mi ful paše noter ženski vokal. Ok, lepo, zelo, hvala. Ful mi paše. Ja, v bistvu, tako, no, rekli smo, zakaj ne bi izkoristili, se pravi, kot smo že rekli, izkoristili. Ja. Nike in obenem pač našo Aljo. Aha. Nekako smo upali, da se bosta ta dva glasova ujela. Poklopla, ujela in na prvih vajah tako smo bili malo, bo to ali ne bo. A res? Do prvega stika samo skladbo, ne? Potem pa, ja, ko sta obe dve zapelje, je bilo pač to, no. Mate, sicer vi ene par priredb, pa me zanima v bistvu, zakaj se odločite, kdaj narediti priredbo, zakaj ne sam avtorske? Načeloma tudi te priredbe, kar smo delali, smo naredili
na malo drugačen način, torej ne v originalnem sestavu, tako kot je recimo original skladba, ker ne, men osebno, bom rekel, vsemu ansamblu ni poanta to, da snemamo priredbe in da preko tega, ne vem, si nabiramo neke poslušalce, ampak da če že naredimo to, kar nam je ljubo, da naredimo na svoj način in da toč to sprejmejo poslušalci. To si pa dobro povedal. Hvala. Ja, sicer pa v bistvu ti delaš ne vse pesmi. Do zdaj v bistvu kot avtor skladb jaz, pa potem še v ansamblu, bom rekel, kar s skupnimi močmi zaranžiramo, postavimo skladbo tako kot je. Zdaj ena mogoče, ki prihaja jesen, ne še, bo taka malo bolj zidaniška. Tam je bil zraven tudi malo Blaž Jenkole od Fehtarjev. Tako da smo videli, no? Mislim, v bistvu je že narejena. Da, tudi že za tisto, ko mi čakamo, da pride. Rastišče zavarovanih rastlin. Wow. Ne boš kaj trgala? Ne, ne bom. Bom jaz. Ne smeš, da bom najavila. Se pravi, tisti, ki nočete veliko hoditi. Evo smo že pri Svetem Petru. Tako. Ampak mi pa greva naprej. Ne vem, kam se še greva. Rekla sem ja, da se lahko omavžava, pa me vprašal, kaj to pomeni. Isto, kaj Gašper Rifelj. Ja? Ja, on tudi ni vedel. In kaj to pomeni? Da primeš sneg, pa ga daš za vrat. A, ok, v redu. Vi rečete, okay. Da se naribate, a ne? Ja, po obrazu. Aha, za vrat. Meni smešen. Zakaj? Ker ribaš sir. Dobro, se meni smešen, da se pomavžamo, pa kaj ćemo zdaj? A mucek je enega spil. Dejansko mi je ful zanimiv, da greš mim enega vrta od nekoga, ne? Oziroma kar čez njegov prak. Po moje gre njim ful na živce, kak le to ljudi hod. Bi znali biti, čeprav pa vsej so navajeni, po moje. Majo pa družbo. Čekaj pa to. Ja, miru pa. Ja, je pa lepo, kotko. Lepo pa je. No. Res. Kako je lepo. To si pa že malo po naše skor poveda. A ne? Smete ja. Tak malo, tako. Ja. Tako da bi bilo malo na Dolenjsk. Čeprav, mi smo v bistvu na obrobju Notranjske, ja, ampak takoj čez hrib je pa že pol, mislim, uradno Dolenjska sodražca pa tja naprej. Ti si se nisva povedala, iz kje si? Z Blok, z Bloške planote, Blok, studenec na Bloka. Bloško jezero, zelo no, lepo. No, tako, je ne, lepo ja. Je, pridite. Ampak ti si rekel, da se vsak dan furaš v službo eno uro, ne? Tako, urco približen, ja. Če malo gneče, pa malo več. Pa še na špile med dobro, vikendi. Da je to za vikend, ja. Wow. Sva prebrala, da je nadmorska tukaj. 839. Uf, ti imaš res dober spomin. No ja, koga drugega vpraš doma, če res. Ja, ustavila sva se zato, ker je tukaj že tok lep razgled, ne, da... Res je lepo. Da je že to to. Si jaz bi se strinjal, ker sem že malo mokr po hrbtu, ampak ne bova šla že naprej, ja, ne sva ja. Rekla. Skratka, tamle je, če se prav spomnim, Begunjščica, pa Roblek. Ja. Tam je cerkvica Svetega Petra in tam je dolina in tle je on. Zdaj greva pa še proti Sankaški koči. Se bo tudi sankala? Ne, upam. Če bi bil sneg. A, ok, v redu. Ja. Zaljubljena v gasilca, ima tak lep video spot, pa se mi zdi, da ima tudi največ ogledov na YouTubu od vseh vaših videoposnetkov. Najbrž res, ja. Ja, recimo, ne, ta zaljubljena v gasilca se mi zdi, da na gasilskih veselicah, kjer nastopate, pali, ne, vžge. Ja, je, mislim, je, ja, dejansko jo so jo kar vzeli tako za svojo, ja. Pač tisti, ki so na veselicah, tudi ja, si jo zaželijo, moram reči. Tako da, to je tako kar dober občutek, no, nasplošno, ampak se je taka polka, poskočna, govori o dejansko nekih lahko resničnih ja. Da, zgodbah. Tako da, pa gasilci so itak, bodimo pošteni, res nekaj posebnega, ne? Uh-huh. Tako da, kapa jim dol za vse, kar počnejo. A si bil ti gasilc kdaj? Sem bil, ja. A res? Sem bil, v bistvu, teh mlajših
kako se reče, ne vem, kako so že. Ja, v mlajših letih, mislim, v mlajših tistih selekcijah, ali konkretno, to je v nogometu. Sem bil, ja, pa v bistvu nek podporni član sem še, ampak pri tem nekako to je z mojim časom to, no. Okej. Sva že pri Sankaški koči, ja. Ja, imajo tudi za jest tukaj, tako da bova jedla. Tako mi čakava. Ampak, najprej si morava še zaslužiti. Zaslužiti, še do konca, v redu, kar boš rekla. Greva še naprej. Mim koče greš tako še malo gor. V redu. Je pa tudi tukaj že ful lep razgled. Je že zadovoljiv razgled tukaj, ampak zdaj bo imela pa še tako nadpričakovani razgled. Ekstra. Ja, nisem ti pa povedala, da je pa ful strmo zdaj. Ha. V redu. Ali si pripravljen za hitri kviz? Nikoli bolj. Super. Beva. V glavnem, če bi lahko imel vikend v Sloveniji kjerkoli, kje bi ga imel? To je res težko vprašanje. Ne vem, če bi ga kje druge kot tam nekje okrog nas. Zato ker... A, kako si beden. Pa tam imaš hišo. Če bi lahko na svoj koncert povabil kogarkol od svetovne smetane, ja? Koga bi povabil, da bi prišel na tvoj koncert? Rad poslušam, zdaj če grem kar v glasbi, ostanem Bubleja, ja? Pa da bi eno skup zapelel. O, super. Kaj pa, če bi lahko na večerjo k sebi domov povabil tudi kogarkol, koga bi? Po mojem tiste, ki jih pač vabim, bi jih še naprej vabil in zdaj nekoga ekstra. A veš, tebe bi evo povabil z veseljem. O, oh, wow. Te vabim, evo, takole. No, pa pa moraš držati zdaj to. No, bom. Evo, lej, tukaj imamo pa tudi en tak res krasen razgled. Tako, kot tam prkoči, tudi tukaj. Evo, hitri, ki se nadaljuje. Se. Kjero je tvoje najtežje oziroma najbolj tako ogabno gospodinsko opravilo? Veš kaj, zelo ne maram čistiti las za drugimi ali pa tudi za sabo, ne, tako pač, ali pa kaj drugega tazga, no. To mi res ni, pa vem, da jih jaz nimam dosti, ampak ne morem tega. Kjera je najbolj kulska stvar, da si oče oziroma kaj ti otroci največ dajo? Všeč mi je ta pristnost, iskrivost, tudi nagajivost včasih. Tako da prta malih dveh obeh, pa fajn je, ker sta različna karakter, je to tako fajn. Okay. Kaj je pa najtežja stvar očetovstva? Najtežja, no to po mojem bi se vsi strinjali, da jih ni mal. Ja. Bi kar rekel, da kakšna ta neuboganje, trma predvsem, kakšne take stvari, ki ti, a veš, živc potegnejo. Aha, ja, to pa se kar... Tiste, ne bom to, ne bom tis, ne bom tret, to, no. Okej. Okay. Vem, da sploh ne ješ zajtrkov. Ja. V bistvu, o, hvala vse vredno. To. No. Ljudje sploh ne vejo, ne, da ti danes še nič ob treh nisi pojedel. Ja, to sicer drži. Oziroma ne, sem, veš da, zjutraj ob šestih eno hruško, evo, wow. Po pot. To je bilo. To ena je bilo. Pa je bila. Ena je pa bila, no zdaj si se spomnil, ne. No, ne vem, ampak, slaba navada, ja, vem. Če bi pa mogel vsak dan jesti eno in isti zajtrk, bi pa jedel celo življenje, kaj? Včasih, to se bo hecno slišal, ampak dejansko, kaj, kukar cajta smo bili, tam na gimnaziji, v dijaškem domu smo jedli po mojem skoraj vsak dan čokolino, tako da... Res? To je bil kar tak zajtrk. Ki bi ga lahko fural naprej. Zgleda, ja, ne vem. Okay. Njega ne jem. Če te pogledam na prvo žogo. Žabo, žogo. Žogo bi rekla, da nimaš tatuja. Če, pa, dobro si to pogledala, zdaj sem kar oblečen, ampak ja. No, a če bi si mogel dati en tatu, kaj bi si dal utetovirati? Po mojem bi bila to neka, nek glasben motiv, po mojem. Sam, a si ti opazil, da je tle ful bolj mrzl zrak? Ja, zelo. Zelo se je ohladil. Tako, res mrzlo. Se mi zdi, da je bila res ta koča mejnik med toplim in hladnim zrakom. Ja, pa je po mojem res. Hiter se je pol spremenil. No? Ja. Kaj bi svetoval 18-letnemu Tomažu Rotu?
kakšna vaja več za muziko, kar se menjava. Kakšna ura tudi več pri kakšnem predmetu, namest menj. Drugač pa za življenje pa, po mojem sem, jaz sem manj kar še za dost mladega, ne bi si svetoval nekaj dost za nazaj. Ja, ne, tako ostaneš en cajt, no. Kjer je bil največji kiks, ki si ga naredil kot glasbenik na odru? Kiks, to bi mogoče rekel, tako se spomnim enega tazga šolskega še. Okej. Ker sem v bistvu trikrat sem skladbo začel in prišel do konca prvega dela in zmrznil. In na koncu sem enostavno pač, ta tretjič, sem se ustavil pri tistem delu, ker glava ni šla naprej. Sem stol, se priklonil in sem šel dol. In na koncu mi je učitelj rekel, da v bistvu, ne glede na vse, sem dobil največji aplavz. Tako da je res zelo, ne brez heca, tako da. Sicer ta je bil seveda vzpodbudni po mojem kakaj drugega, ampak bil pa je, ne. Oh, wow, ja. Lih slučajen je šel en gospod dol, ne. Dobesedno na 5 metrov smo se ujeli, ne, drugač bi tako falila. Ja, ker tukaj ni nič označen za Smokuški vrh. Se pravi, imate tukaj cesto, ena gre desno, ena gre naravnost, ena gre levo in vi greste levo. Gor. Ja. SV piše. Smokuški vrh. Najbrž, ne? Za te, ki znajo, brat, mi dva pač ne znava. Še vedno gledate oddajo, kje se bo Leja izgubila tokrat? Tretji del, kjer je ta. Ja, že četrti, peti. A, že to, koliko je v redu. Ampak bova našla. Bova. Ja. Vrh nam rečiščeva, ja. Smokuški vrh. Smokuški, ampak res ni lepo označen in smo kar malo razočarani. Bova povedala tam pri koči, da rabijo en sprej dober. Se naj potrudi. Ok, zdaj pa mislim, da sva na pravi poti, ha? Zdaj veš, kaj pravijo za tiste, ki miselijo, ne? Ja. Ja. Kaj pravijo? Ne vem, da pametno vcejo. Ja, ja, ok. Ja, kolikaj boli. Sam, a veš, ne, ti si rekel tako, sej tudi čekal, ne prideva do vrha, sej sva hodila. Kako, meni je poanta tako, ja, to da prav, da se primeš, ja, une klopce in rečeš na vrhu. Vidiš, to se vidi, kdo hodi, ja, v tem paru hribe in kdo ne, ne. A ti pa rekel, ajde dobro. Tam, ko sva se zgubila, visok je bilo dost, kar se mene tiče in to je to. Resno. Čekaj pa vrh. Na vrhu sva. Ja? A se srečen. Neizmerno. A ne, da. Ja. Sam je tak občutek zmagoslavja, vsaj za mene. Se je. Moram priznati, da... Boljš kot tisti svalen. Mogoče ti prej nisem čist verjel, no. Uh-huh. Zdaj pa lahko rečem, da je tako. Tako da pejte do vrha, če mislite kam iti. To už pa ti bolj ta glas. Na goro. Ja, sem išlo res, veš. Tu se je ohladilo. Hladil se je. In greva kar hitro hojo dol. Kar hitro. Zdaj sva spet na kraju zločina. Ja, prvega, drugega, nekjerga. Sankaška koča. Ba je, so nama prišparali oto. Tako so obljubili, pa je pa preveriti. Ja. Hvala. Prosim. Jaz bi rekel, da je zelo dobra. Ja. To je pa to. Zdaj bi rad pa jedel. Drgač, ne, pri Tomažu tudi doma delajo joto. Zdaj pa ključno vprašanje, ali je ta tako dobra kot doma? Ta je res izjemna. Ja. Pejte na Sankaško kočo, boste dobili res izjemno, ampak pač domača je pa domača. Prav? Deva korektno, pravilno, politično to izpelati. Bo žena to gledala, ne? Najbrž bo, no. Zame, ki jote doma ne delam, jo pa velikrat jem v gorah
je ta jota zelo dobra. Tako da res se splača priti zaradi jote. Si pa dejansko ti rekel, da jeste večkrat z repo, a ne? In da imate v bistvu doma tudi kmetijo. No, kmetija. Travniki se še kosijo deloma, no, tako da to ja, zdaj prav kmetija pa živali, pa tega ni več ženčas. No. Imeli so stari starši, pa preki oče še pa tako, zdaj pa ženčas ne, ampak ti pa se še po kosino, kar je treba, oče pa pol, kar je treba, pomagamo zravno. Tako. Glede na to, da igraš tudi harmonko, a ne? Kdaj si jo prvič prijel v roke? Prvič? Ne spomnim se, vem pa, da to imam še zdaj doma, neko tako otroško. Zdaj v bistvu že moji otroci terajo tis, oziroma imajo še eno zraven. Tako po mojem, ne vem, kdaj sem dobil tis za neko praznovanje ali pa, ne vem, 2-3 leta sem bil star po mojem tisto otroško, no, sem že začel. Ja, ja, tako da. Tako, a je oče tudi igral? Ne, oče ne. Je pa star ata igral. Prej v enem ansamblu sicer kitaro, ampak nekako muzika je pa bila nekak del, bom rekel, skos v družini pa tako ne. Drugače, ko sva bila lih prej pri starih očetih, se pravi, no, očeta, oče je igral kitaro pač v nekem lokalnem ansamblu. Stara oče moj, se pravi, oče od mame, je pa bil, zdaj, ko sva lih v teh koncih, pa sva šla tam mimo cerkve Svetega Petra, kamor je zahajal Slavko Avsenikrat, je bil pa lovski mentor njegov. V bistvu je bil doskrat na blokah in je hotel pač po teh pričanjih mojih starih staršev, pa želel si ustreliti medveda, Slavko Avsenik. Ampak glih takrat, ko je bila ta prava ura in dan in tako naprej, je bil pa lih v Nemčiji na nekem nastopu in pač to potem do te izvedbe ni prišlo. Ampak so pa se poznali, bil je večkrat na blokah in tako, do zanimiva zgodba. Z občutkom, ne? Najljubša sladica tvoja? Najljubša? Ja. Najljubših sladic nimam, ker jih skor da ne jem, pa vem, da sem beden, ampak ne vem, mogoče sem se malo prenajedil teh porok, pa tako, no, teh tort, pa vsega. Ja, štikam, ja. Najbrž sem meni izmed redkih ali pa edini, govorim naši žlahti, recimo, ki pač ponavad, ki je neko rojstnodnevno praznovanje, ne jem torte, ne, in potem se vedno muzam ven, kako se izogant vprašanju žene, mame, tašče, zakaj jo ne boš, ne, ampak se zdaj že ve, ja. Tako da ne. Zakaj ne boš? Ja, zato, ker ne. Teb se zdaj začne sezona porok, ne, se pravi ansambel. Vsega, ja. Ansambel Tomaža Rota, bo zdaj špilu na porokah, a so vsi termini že zasedeni? Letos, če govoriva poletni, ja. Poletni, ja. Pa se pa res ne čudim, da ti grejo te torte in štrukli že takole gor. Ker tam pa pomajti vsak da na poroki še uno košarco za domov, a ne? Te piškotke, ki speče od mogoče menke včasih, ampak je še vedno so te, ne vem kako vi reče, da mi rečemo Scheidesen. Scheidesen? Ja. Tako nemško se sliši. Glede na to, da so se ti sladice zagable, mi je čudno, da se te poroke... Ne, zagable se. Tako hudo ni, da ne bo kdo narobe zastopil, ampak ja, no. Ne bom pa tisti, ki prvi dvigne roka. No. Sam poročen pa si. Poročen pa sem, čudno, da se ti poroke niso zagable. A veš, da bi rekel svoje, pa ne bom imel. Ne, to ne, zato ker to mi je neka tradicija, oba, no zdaj z ženo sva tako vzgojena, tako nama je bilo pač, da poroka je in mora biti in to je to. In hvala Bogu, da je bila, ker smo se imeli fajn in zdaj se imava mi dva fajn in naša družina. Ja, kaj, ja se žrtvujemo za eno žličko? Ja, žrtvovali se bomo, zato ker zgleda vrhunsko, to je treba podariti, ne. No. Sva oba se žrtvovala, čeprav sva se ful najedla in nama ni žal. Ne more ti biti žal, če je tako dober. To sva se žrt, mislim, temu sploh jaz ne rečem žrtvovanje. No. Res je odličen. Ja, res je dober. A jaz videla sva, se pravi, kaj rekla? Štrukli so skos. Štrukli so skos, pa zaprti so ponedeljek torek. Tako, okay. Ne štrukli, gostilna. Ja, gostilna, oziroma koča. Tako. Druge dni pa kar pridno vsi hodijo. Mm-hmm. Ko ljudje preklopijo, oziroma gledajo veseljak, kdaj te vidijo? Vidijo me ob 10 do 2, vsak drug teden, ker se mi dva Zevo Šolin se lepo menjujeva, enkrat je ona, enkrat sem jaz, tako da
jaz predlagam, da gledate od šestih pa do vse skos. Do zvečer skozi, tam vidite Leo, tam vidite vse nas, tam vidite pač odlično slovensko glasbo, slište, tako da se splača imeti na veseljaku, to je to. Ja. Tam sva prišla, sva. Tukaj sva, še igrišče ful lepo, a ne otroško. Je, pravi. Če imate otroke, prepeljte jih sem. Tomaš, meni bo res ful prijetno v tvoji družbi in sva res vesela, da nama je ratal. Tomaža pa lahko spremljate še naprej. Lahko na veseljaku, pa na kakšni veselici, tam se zihar vidimo. Zaprav, glejte plakate, a ne? Plakate glejte, ja. Uživite. Čau.